Evo, zdaj sem narisil, zdaj treba še pobarati nazlje, a nam lahko prineseš vodo. Evo. Super duper. Hvala. A ti si to vodo pila? Gledam, punce, ne zamešati. Puste, to je moja voda. In jaz ne dovolim vode privatizirati. Še nisem. Evo, da bom imel večer, ko još te svoje oranžne laske, ta prave, ne? Gledam, to je zdaj večerko, kako odpihuje torto. Gledaj.